noro. Kva sem se pa danes nasmejal, ko sem gledal en TV v glas. Ja, en cool life se nisem tako. Paste zdaj. Pas za postavo v obliki peščene ure. Kva to zdaj pomeni? Zategneš pas tako, da v bistvu šlaufi izginejo. Bolj ga zategneš, bolj so v obliki peščene ure. Ampak, kva so pa kle res pozabil, povejat na TV v glasu bom pa jaz povejal. Stranske učinke. Prva stvar, kaj zdite, če vam slučajne noge postanejo mehen modrikaste modre, ne se bat, načine robe, ni panike, samo ustanite za dva prsta, mehen utegnite pas, par minut, da se kri nateče, da zadihate, pa spet nazaj zategnite. Druga stvar, ko prijete dan po težkemu dnevu, vas verjeten mehen veže, stiska vse že čez cel dan, pa bi se radi mehen sprostil. Prva stvar, pa res, res zelo pomembna stvar. Pojte nekam, ki je WC bliz, zakaj bom povedal. Druga stvar, odprite na stežaj oken. Tretja stvar, preden odprete, dajte se na WC školjko, pa začnite počas odpenati to stvar. Ker zakaj? Ker bo ta vrst prebaven trakt, ki je zdaj nabit gor pri srcu, ki se v to vse sprostil, ki upadl dol, to bo noro, držite se, primite se, potres. Pa še en majhen problemček, ki ga res ne smemo pozabiti. Če se slučajno vračate iz ljubezenskega ulova, ful pomembna stvar, pas ostane gor vedno. Tudi če pripelje do odnosa, pas ostane gor, nikoli dol. Vemo za kva. Pa še neki, če imate radi okoli sebe ljudi, ne pozabite deliti tega videa. Čau.